A, to je razrito. Jaz sem mislila, da to veš, kaj sekajo, pa da pol vlečejo drevesa. Mislim, obe opcije so najbrž lahko. Ja. Tiste je ravno črta, to je pa obrneno. Ok, zdaj bom pozorna, veš, jutri, ko grem, bom prav gledala. Če zgleda skoraj taka kartina, samo da je trava naokol. Mi boš dal telefonsko in bom fotkala in mi boš povedal, če od svinja. Vidi, vidi, kako ma, kakšne prije, prvo te je na sprehod povabila, nisi trzel, zdaj te je na svinje dobila na limance, s tem, da ti bo postala tedna, sliko. Ja. Čez dva tedna bom strela, da te prešiče na švercko meni z dušilce pa lučijo. Mislim, kjer psiholog, ti res ga dobrega prijemaš, res, jaz nisem še videl koga, da bi Berganta zmaličil v treh minutah, ga dobil na največjih njegovih šipkih točkah, začela si s srnami, si na slike s svinjami, ker on slika živali, imamo ne kamere, to njega pali, razumeš, ti si ga direkt na to si ga... Sam še zelišče nabiramo, pa smo tam, ne pa gobe.